Republic Hall in Dundee, Frunzke Kreisel, Stiri in Štiri, da so ti urca. Kaj bi še kaj slišal? Enega, eno se bi si pregoščal frišnega. Ja, kot je Žan rekel, Rejmo se in Niko Zorjan, Nika je na Facebooku objavila eno seksi fotko, pustimo zdaj to, ne koliko seksi, ampak na fotke in kup sonce me zanima.